To je prvič zdaj v zgodovini naše občine, da bomo sprejeli ta proračun še v tekočem letu, da ne bomo imeli začasnega financiranja. Upam, da nam to dospelo, sicer je proračun dokaj visok za našo občino. Dobrih 3,6 milijona evrov so namreč načrtovani proračunski prihodki za prihodnje leto. Odhodki pa v višini 4 milijone in sicer razlika v višini 400 tisoč je pa novo zadolževanje, nekaj se bo krilo iz stanja sredstva na računu, ko ostane konec leta. Zadolževanje, predvideno v višini 200 tisoč evrov, je potrebno za nakup starega faruža, v katerem občina načrtuje v prihodnjih letih urediti medgeneracijski center. Slabo polovico vseh odhodkov v prihodnjem letu namenjajo za naložbe. Dobršen del denarja, nekaj manj kot 700 tisoč evrov, bo šlo za poplačilo delu sklopu energetske sanacije tamkajšnje osnovne šole in prenovo telovadnice, 150 tisočakov pa za obnovo prvega dela Vodeniške ceste do Griča. Sito so vse te ceste občinske bolj v slabem stanju, ocenjujemo, da je ta skoraj najslabša in zato smo se odločili, da bomo tudi to zdaj prvotno začeli delati. Preostali del Vodeniške ceste bodo sanirali v prihodnjih letih. Nekaj več kot 200 tisoč evrov bo občino stalo komunalno opremljanje zemljišč na Ljubljanski cesti. Zdaj je v fazi pridobivanja gradbenega dovoljenja, tako da je nujno, ker so tam že objekti gradijo in da bi tem ljudem zagotovili tudi polnomoten priklop na samo kanalizacijo. Sicer pa se bo v proračun predvidoma steklo več kot 700 tisoč evrov nepovratnih evropskih sredstev. Pretežni del, če zahteve letos ne bo realiziran, pričakujemo za energetsko sanacijo šole. Razliko v višini 190 tisoč pa za kolesarske povezave Krško-Kostanjevica. Za te bodo v prihodnjem letu namenili nekaj več kot 230 tisoč evrov.